Gospod z vami. In s tvojim duhom. Iz svetega Evangelija po Mateju. Slava tebi, Gospod. Tisti čas je Jezus rekel velikim duhovnikom in starešinam ljudstva: Kaj se vam zdi? Nekdo je imel 2 sina. Stopil je k prvemu in mu rekel: Sin, pojdi danes delat v vinograd. Ta je odgovoril: Nočem. Toda pozneje se je premislil in šel. Stopil je k drugemu in rekel isto. Ta je odgovoril: Grem, Gospod, vendar ni šel. Kateri od teh 2 je izpolnil očetovo voljo? Rekli so: prvi. Jezus jim je dejal: Resnično povem vam, cestninarji in nečistnice pojdejo pred vami v Božje kraljestvo. Janez je namreč prišel k vam po poti pravičnosti in mu niste verjeli. Cestninarji in nečistnice pa so mu verjeli. Vi ste to videli in se tudi potlej niste skesali, da bi mu verjeli. Poslušali smo Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Brati in sestre, to, kar smo slišali v prvem verilu, je, če tako rečem, zelo na grobo človeška obtožba Boga. Gospodova pot ni pravilna. To, kar se dogaja v svetu, to, kar se lahko meni dogaja, ni pošteno, pravilno, pa na pravem mestu. To je zapisal prerok Ezekijel, pa te stvari so še prej se dogajale. Čisto na začetku Svetega pisma lahko zaznamo pri tem odklonu zavrnitve Boga, prvega človeka. Ko Bog vpraša človeka, kje si? Si vzel tisto, kar ni dovoljeno, naredil tisto, si mojo besedo zavrgal in se človek zgovarja: žena je kriva, pri ženi kača je kriva. Se pravi, zmeraj nekdo drug. In tiste stvari, ki niso po človeški hudobiji, je pa potem lahko Bog kriv. In boste tudi sami danes slišali, kje je Bog, ker trpi toliko nedolžnih, je toliko krivice. Zakaj Bog ne zaustavi stvari? Gospodova pot ni pravilna. In prerok pravi: Silna pazljivost mora biti pri teh izjavah, da Božja pot ni pravilna. Veliko prej se zgodi, da lahko moja pot, moja želja, pričakovanje, pa tudi delo ni pravilno. In potem slišimo ta evangeljski odlomek, to je zgodba, to je oblikovana, ampak se lahko dogaja tudi danes celo nam. 2 sinova, oba z isto prošnjo vprašanje, prvi reče: nočem, drugi reče: grem, Gospod. In sem razmišljal, zakaj je ta prvi sin tako odločno rekel očetu: nočem. Verjetno je imel ta človek svoje želje, pričakovanja, neke osebne načrte, ki verjetno niso slabi, ampak če bi šel delati v vinograd, tisto, kar je sam začrtal, kar želi, kar hoče doseči, oblikovati življenje, to bi se umaknilo in bi delal nekaj, na kar ni pomislil. In verjetno ta beseda nočem je izraz za to, ker v tej prošnji se ne prepozna enega dobrega odnosa med sinom in očetom. Tukaj nekaj manjka. Ker če bi bil ta odnos ljubeč, iskren, dobrohoten, bi morda že v prvem trenutku sin pomislil: bom pa malo spremenil in bom tudi to naredil ne zaradi dela,
tisto delo v vinogradu nima kakšnega posebnega pomena zaradi očeta, ker me je prosil. Potem imamo pa drugega sina. In ista prošnja in tako reče, grem Gospod. Zakaj tako hiter odgovor? Kaj pritrdila? Kaj če odzade morda to mišljenje, če zdaj očetu rečem, malo počakaj, popoldne ali pa jutri, potem se začne pa prigovarjanje in da se čim prej znebim enega človeka, ki me prosi, da nima več opravka z njim, da me pusti pri miru, sam da gre. Zopet se vidi, da je lahko tukaj nek odnos, ki je zelo skrhan, ni v redu postavljen. In kasneje se vidijo njegova ravnanja, rekel je hitro, odpravil človeka, potem je pa živel svojo pot. Ta prvi sin je pa razmišljal in je začutil v sebi, ne bo v redu tako, ne bo šlo. Verjetno je spoznal, njegova pot ni pravilna in je spremenil način dela, življenja, stvari in je šel na tako pot, ko je v sebi začutil brez besede, nobenega prigovarjanja, to je pa na pravem mestu. In človek lahko v sebi začuti stvari, to je bolj dobro, to je bolj na pravem mestu. Ni mi to všeč, težko mi je, ampak šel bom v to smer. In ko sem omenil odnos prvega sina do očeta, pa odnos tudi drugega, ki se pokaže kasneje, ne s prvo besedo, tukaj lahko začutimo, kako je Pavel, ko je pisal Filipljanom, zapisal, bodite istih misli. Naj bo med vami občestvo duha, usmiljenje, ista duša, eno mišljenje, nobene preperljivosti in praznega slavoglepja. Našteva stvari, da sploh ne zmanjka stvari, v čem se lahko pokaže dober, iskren, globok, čuteč odnos do bližnjega. Koliko stvari na mizah. In ko človek čuti do nekoga neko globino, dragocenost, pomembnost, takrat lahko izbira tudi tako pot, za katero ne bo rekel, moja pot je pravilna, Božja pa ne. Ampak te poti, človeška in Božja, gresta skupaj. In ko sem na začetku svete maše omenil današnji dan, prva nedelja, rožavenska nedelja, za našo župnijo žegnanska nedelja, dve reči gresta z roko v roki. Rožavenska nedelja, molitev rožnega venca. Verjetno za naše prednike najbolj osebna molitev, tudi skupna, ko so bili skupaj. In to je tisto, kar človek sam daje, da posvečuje svojo pot življenja. Žegnanska nedelja, spomin na župnijsko cerkev, kjer prihajamo. Da bi Bog nas posvečeval po zakramentih, ki nam jih daje. Ali ni ena posebnost naše župnije, da imamo žegnanje prav na rožavensko nedeljo, da bi se vsako leto znova spomnili osebne drže, osebne molitve in potem prošnja in želja za posvetitev našega življenja, dela, naših odnosov, naših besed, tudi naših misli. Naj bo ta Božja beseda nam spodbudo, da bi vedno preverjali, v kakšnem odnosu smo do bližnjega, do ljudi, s katerimi najbolj čutimo, z ljudmi, s katerimi se srečujemo, in da bi naše življenje postajalo sveto. Da ne ostaja sveta samo zgradba cerkev, ampak predvsem mi, ki v cerkev prihajamo. Prosimo Gospoda za svetost, za pot svetosti že tukaj na tej sveti. Zato tudi skupaj spojimo